Lepo zastavljeno delo Viktorja Mihelčiča je prekinila druga svetovna vojna. V predahih med borbami in pohodi je nadaljeval svojo glasbeno delo in poslanstvo z organiziranjem pevcev, pevskimi vajami in sodeloval na mitingih. Našel je čas tudi za komponiranje, takrat so nastale nekatere priljubljene partizanske pesmi. Ko so v maju 1944 ustanovili v Črnomlju godbo glavnega štaba Narodno-osvobodilne vojske in partizanskih odredov Slovenije pod vodstvom Draga Lorbka, je Bojan Adamič, ki je tudi občasno vodil to godbo, vključil vanjo Viktorja. Ob igranju flaute in drugih obveznosti je Viktor uglasbil precej pesmi, med katerimi je najbolj znana Domovina naša je svobodna, na besedilo Franceta Kosmača. Na posebnem natečaju spomladi leta 1945 je bila ta pesem izbrana za najboljšo, čeprav sta isto besedilo uglasbila tudi Pavel Šivic in Bojan Adamič. O vrednosti te pesmi govori tudi odločba takratne jugoslovanske skladateljske organizacije, ki je dodelila za vsako izvedbo dvojno število točk. Posebno priznanje je prišlo nekaj desetletij kasneje, ko je ista pesem prišla v najožji izbor za slovensko himno. Med tem so rekli po meni, da zakaj pa nič ne komponiram. Jaz sem rekel, kaj če bili so Adamič, Pahol, Kozina, Tašni, Šivic, pa to, kaj sem jaz. Like, štulo. Potem sem pa lepo skušal, sem dobil pa pesem, besedilo Domovina naša je svobodna. Tistega sem jaz v glasbo, bila je razpis, katera bo in je komisija ugotovila po drugem poskusu, da je moja najbolj primerna. Viktorja Mihelčiča vleklo nazaj v Kamnik, kjer je novembra 1945 začel delati na novo ustanovljeni nižji gimnaziji kot glasbeni učitelj in pevovodja pevskih zborov. Edina kamniška dvorana je bila v prirejeni gimnazijski telovadnici, danes osnovni šoli Toma Brejca, kjer je bil na severnem koncu precej velik odr. To je bil dom Viktorja in njegovih šolskih zborov. Več tisoč učencev je prepevalo in spoznavalo glasbo pod pedagoško in pevovodsko roko sposobnega učitelja. 30 letja sta pionirski in mladinski zbor obvladovala šolo Kamnik
in Slovenijo. Mladi pevci so navduševali kamniško publiko na koncertih in akademijah, z nastopi na Radiu Ljubljana in različnih gostovanjih. Zlasti v prvem desetletju je Viktor s svojimi mladimi pevci upravljal tisto vlogo, ki jo je kasneje prevzel Radijski mladinski pevski zbor. Posebno težo imel nastop Mihelčičevega zbora na odru Ljubljanske opere. Sodelovanje na slavnostni akademiji v družbi mojstrov slovenske besede je bilo priznanje in potrditev kvalitete zbora. Generacija Mihelčičevih pevcev so se najbolj vtisnili v spomin koncerti v Metliki, ki so bili del vsakoletnega nagradnega izleta tja, kjer je naš pevovodja doma. V tehtno izbranih programih je Viktor Mihelčič vedno predvidel nekaj točk za mlade soliste, ki jih je znal poiskati in pripraviti zborom ali po spremljavi klavirja. Pod njegovim vodstvom so prepevali Vera Štiran, Ada Stele, Lojze Radej, Meta Ziharl, Jožica Kališnik, Ema Prodnik in drugi. Skladatelju in zborovodji Viktorju Mihelčiču se je v spomin najbolj zasidral? Mladinski zbor na šoli. Pravo travno kao.